Gledajte, to počnemo pri tem predmetu že petič, se pravi v teh 9 letih. Na vsake volitve smo izkoristili za to, da so študente šli tja poslušati in nekako se senzibilizirati za področje političnega. Nihče do zdaj tega ni doživljal kot stigmatizacijo. Treba se vprašati, kaj je škofovsko konferenco napeljalo letos, da to doživlja kot stigmatizacijo. Z moje strani ni za to čisto nobenega razloga, niti strani študentov, ki so bili že, to, torej, kot pravim, 5-krat pri teh verskih obredih in to pri vseh verskih skupnostih. Zanimivo je tudi to, da druge verske skupnosti ne reagirajo in da prav škofovska konferenca čuti to potrebo. Po drugi strani je pa tudi zanimivo, na kakšen krčevit način so se nekateri tega lotili. Se pravi, upijajo, da jih to, kar sem, se pravi to, kar ti študenti počnejo, da je to napad na cerkev in ne vem kaj. Hkrati pa zahtevajo, da kot nosilc predmeta zapustim in politiko in univerzo in grem beračati. A pa je prišlo do kakih ugotovitev, da je bil kršen volilni molk v cerkvah na dan volitev? Za letos rezultatov ne poznam, ker študente še niso prinesli. Tudi do zdaj se nisem s temi rezultati ukvarjal, ampak z ozirom na to, da ljudi to zelo zanima, sem šel pogledati rezultate od lanskega leta. Lani je v 85% ni bilo nobenega problema, so duhovniki kvečemu pozivali k udeležbi na volitvah, medtem ko v 15% je pa šlo za to, da so z imeni in priimki, opisi kandidatov ali kako drugač pozivali naj se voli točno določenega kandidata ali stranko. Tako da zadeva je zanimiva tudi z tega stališča, ker bi marsikdo pričakoval, da je tega bistveno več. Tako pa vsaj jaz vidim, da na osnovi tega, kar sicer ni, to je treba povedati, ni nobena reprezentativna raziskava, to je bolj neka ilustracija, če hočete, tega početja. Ampak v vsakem primeru je pa gotov zadeva kliče po tem, da bi se dejansko raziskovalno lotili tega početja, se pravi, da se oblikuje neka neodvisna raziskovalna skupina, ki bi se ukvarjala z razmeri cerkve in država in o tem poročala, kot državni organ poročala državi, recimo uradu za verske.